Zelenjava z domačega vrta je gotovo najbolj okusna. Poleg tega je naravno pridelana, na njo pa smo tudi ponosni, saj vemo, da smo vanjo vložili svoje znanje, trud in prosti čas. Barbara, evo me! Vidiš? Živjo! Končno, a ne? Ja, končno! Ej, končno. A veš, kako rada se zujem petke, pa obujem tele lušne škorančke? Ja, sigurno ne bolj praktično. Res je. Povej pa tudi paše. Ja, paše k obleki. Sem se tako oblekla, da danes pa to paše. Povej mi, kaj bova mi da danes tlele ustvarjale? Danes bo ustvarjale vrt za začetnike oziroma za naše najmlajše. Pripravile bomo manjšo gredico, označile in posadile par prvih vrtnin. Super! Tako da najboljš, da kar začnemo. Tako da kar začnemo. Za začetek vrtnarjenja najprej potrebujemo površino, ki je lahko velika le 5 kvadratnih metrov, biti mora pa osončena, saj bo zelenjava na soncu tudi najbolje rasla. Za 4-člansko družino je primerna površina 15 do 20 kvadratnih metrov. Zelenjavni vrt najprej prekopljemo. Dodamo organsko gnojilo in površino pograbimo in poberemo radiatorje oziroma kamne, saj. Eni pravijo, da so to grelci za zemljo, ne? Aha. Če so kamni večji, zelo dobro ogrejejo zemljo. Aha. So pa zoprni pri prekopavanju ali pri strojnem obdelovanju. Nato začrtamo gredice in naredimo setveni načrt. Ko izbiramo vrtnine za domači zelenjavni vrt, se odločimo za tiste, ki nam pri vzgoji ne bodo delale preveč težav. Začnemo lahko z osnovnimi, kot so bučke, solata, paradižnik, korenčok, redkvica, nizek fižol. Vmes posadimo že nekatera zelišča, na primer šetraj, baziliko in peteršilj, ki v mešanih posevkih vplivajo na boljšo rast vrtnin. Med fižol zato posadimo še traj, poleg paradižnika pa baziliko in peteršilj. Ena taka vrtnina, ki ščiti naš vrt, pa je. Bob kot barijera ob zaključku vrta. Če bi slučajen kak talni škodljivc zaidu, da ga odganja, potem bomo pa nadaljevali. Ok, dejva z bobom začeti. Povprečni čas kaljenja je 4 do 14 dni. Sicer temperature se višajo, tako da ne bo 14 dni. Razdaljo imamo napisano, ne, 12 cm v vrsti krat 40, pa pol bomo prišli 7. v bistvu konc junija pobrati vse skupaj. Tukaj pa kaže, da nima dobrih sosedov in slabih sosedov, tako da zraven lahko posadiva karkoli. Skupaj pa zelo dobro pašeta tudi rdeč čebulček in solata, v našem primeru s temnimi listi, ki boljše prenaša niže temperature, je rozetasta, tako da bova pogledale, kake so njene korenine. Malo preveč je zalita. Korenine so super. Lepe, niso zgnile. Zelo zdrave in lepo razvite. In bova posadila solato. Ok. Bom pol še malo dvignila, če bo pregloboko. Ker solata se posadi toliko globoko, kot je kot sadika narejena, nič globje. A, ok. Da jo naj zemljo prekrijemo. Ja, da pol, da preprečimo, da se razvija lepo, če ne se srčika ne razvije dobro. Rdeč čebulček pa posadimo. Bom kar bolj na gosto, zato da se bo lahko mlada solata in mlada čebula nabirala. Če so tla dovolj topla, prve setve upravimo že konec marca, večino pa aprila in maja. Ali pa si vzgojimo sadike. Prve posevke pokrijemo z vrtno tkanino, da jih zaščitimo pred mrzlimi pomladnimi dnevi in nočmi, ki se še lahko pojavijo. Med rastjo vrtnine zalivamo, kar je predvsem pomembno v začetku rasti in v daljših obdobjih brez dežja. Zalivamo zgodaj do poldne ali zvečer. Redno jih moramo tudi pleti in enkrat med rastjo dognojiti. Je takole, zdaj pokrile svagata ali vrtiček za začetnike? Zelo dobro je to, da se vrhni sloj zemlje ne suši, kar piha danes. Tkanina bo pa tudi vlago lepo zadržvala. In plevel boste lažje izpulali, ker je tak rahu pod tkanino pride ven. Zapravo, te tkanine v bistvu je za več dejavnikov zelo fajna. Univerzalno, ja. Vidim. Preostanek tkanine bomo pa kasneje razganili še predostali del vrta. Kaj imam pa tole? To so pa še vrtnine, ki se lahko tudi že sejejo. Aha, rdeča pesa. Listna špinača. Aha. Redkvica. Rdeča pesa. Blitva. Okej.
Na peteršilj bomo pa še počakali. Aha, zakaj pa? Zato, ker mora biti temperatura tal 9 stopinj Celzija in to bo okoli 1. maja v tem trenutku. Okej. Okay. Se vam hitro zraste. Ja, če so topla tla, hitro, drugače pa ne. Drugače pa ne, okej. Okay. Drugače pa ne. Super, torej vrtiček za začetnike smo pripravili. V naslednjem tednu pa bomo naredili še en vrtiček, to je pa vrtiček v bistvu mešani posevki. Ja, zopet bomo vrtnarili in kdor se enkrat prične ukvarjati z vrtičkom, bo zavedno ostal njegov boževalec, saj gre za prijeten konjiček. Vrt ni le prostor za pridelavo zelenjave, temveč tudi za rekreacijo, za počitek in za uživanje v pogledih na rezultate svojega dela. V vrtu navajamo otroke na ljubezen do narave, zaposlimo jih z majhnimi vrtnimi opravili, sami lahko v lončke sejo različne vrtnine in cvetlice ter opazujejo čudež narave, od semena do rastline. Pa še na svet za vrtičkare začetnike, bolje je biti ponosen na majhen vrtiček, kot zamorjen z velikim. In ne boste verjeli, bolj za šalo, kot za res, zakaj imam na škornjih srčke? Zdo, da moja solata vidi, da jo imam rada, vsakič, ko jaz ja pridem, pa jo pogledam.